Dobro jutro, novice pričenjamo s posebnim obvestilom. Danes 8. junija obeležujemo svetovni dan IPv6. Strokovnjaki pojasnjujejo prednosti, hkrati pa opozarjajo na morebitne težave. Uporabniki interneta, če vaša oprema ni primerna za IPv6 ali pa se z internetom povezujete preko mreži, ki niso bila posodobljena na nov protokol, boste lahko naleteli na težave pri dostopu do IPv6 vsebin. In danes bodo vse najbolj obiskane spletne strani ravno na IPv6. Vam internet še deluje? V začetku februarja so po svetovnih regijah razdelili zadnje naslove starega internetnega protokola IPv4. Nekateri internetni ponudniki že črpajo rezerve. Širitev interneta bo v nekaj letih dokončno ustavljena, če ne bomo uporabili IPv6. Sodobna elektronska komunikacija je namreč zasnovana na novem številčenju interneta. Bistvena prednost novega internetnega protokola pred starim je v ogromnem številu naslovov za naprave, ki komunicirajo v internetu. Novih naslovov je dovolj za vse, kar si danes lahko zamislimo. Če bi vsa omrežja današnjega interneta, to je ves IPv4 internet, raztopili v eni sami kapici vode, bi za omrežje novega interneta potrebovali nekaj 10 000 kubikov vode, recimo tole jezero. Konec prejšnjega tisočletja pa vse do danes smo uporabljali stari internetni protokol IPv4. Vsaka kripa je imela svoj naslov, kar smo zapisali takole. Nov internetni naslov je mnogo daljši. Naj vam pokažem. Izgleda zapleteno, vendar ta zapis lahko zelo poenostavimo. IPv6 naslov je 128-biten, sestavljen iz ničel in enic. Zapišemo ga 16-tiško, odvečne ničle lahko zbrišemo in ga tako zelo skrajšamo. Gremo na IPv6.